vse, torej to je zadnji Minamino, pa dobra podaja, tu priložnost in ena proti nič. V 8. minuti so Japonci povedli, kronali so nekaj boljšo igro v tem uvodu na začetku te tekme in to zelo zgodaj. Izvrstno so odreagirali, Tanaka pa je dosegel skega prostora, Morita je malce nerodno poslovo streljal, kot kaže Hrustić, Hrustić, kakšen euro gol, kakšen zadetek, Ajdin Hrustić pod prečko, pravi projektil za izenačenje na ena proti ena, Ajdin Hrustić se je izkazal. Endo na desno stran, Ito ponovno, Ito s predložkom, slaba podaja, Asano, Asano vratnica in dve proti ena. Asano, srečnež, ki je torej prinesel vodstvo z dve proti ena. Asano je bil...